Dobro jutro, novem vlogu. Ta bo lih malenkost na bel oseben, kot ostali. Zato, ker grem s fičkotom, mojim fičkotom, na največje srečanje v Evropi. In sicer bomo probali podrit število fičkotov na srečanju za Guinnessovo knjigo rekordov. Pa že naprej se opravičujem, če bo lih malo bolj šundra, ampak tako je, če snimaš v enem starem avtu. Veliko šundra, pa veliko užitka. Fičko je en tak avto, ko povezuje starejše pa mlajše generacije. Po starejših je res zanimivo, kako se spomnijo kakšnih anekdot, kako so šli na morje, cela familija, vsa prtlaha, noter, na streh. Se pravi, velikih je bilo, veliko prtlaha še zmeraj, pa so vsem prišli s tuk mečkinim avtom na morje. Pri mlajših je pa zanimivo, ker najboljšim starši ali pa stari starši pripovedujejo, kako je bilo včasih. In se mi zdi, da je fičkana taka legenda, ki zažge pri mlajših pa starejših. V bistvu vsi se ga razveselijo, ki ga vidijo na cest, dvihnejo palce, mahajo. Mislim, to je en tak lep občutk, da še zmeri fičko živi v naših srcih, živi pri drugih. S ta stara legenda sva skupaj že 4 leta in je tudi moj prvi avto. Če verjameš ali pa ne, to je res. Ni pa to bila želja od zmeraj, ampak recimo 6 let nazaj sem se zaželil, da bi pa imel eden starodobnika, neki, kar ni lihal vsak dan na cest. In malo sem študiral, ata je vozil fičkota, mama je vozila fičkota, zakaj ga ne bi še jaz vozil. In tako sem malo jeskal, brskal, najdel tega fičkota in moram reči, da je bil to pa mojem najboljši nakup do zdaj. Ima veliko nepopolnosti, nam rekel pomankljivosti, ampak nepopolnosti. Vsak let se kaj pokaže, da treba zamenjati, ima neč hujžega, neč drastičnega. Recimo, kar je bilo največji bil, kar sem mogel zamenjati, je bila vodna pumpa. In to čisto na začetku, ker pač isto je bilo fuč. Vse ostalo je pa še original stajno, se pravi sedeži. So ful lepi, res. Potrajna z teha fičkota je luštna. Barva je prva oziroma dober štrihar, mislim, da so ga tam nekje v 80-ih letih. Zakaj vem, da ga niso kakšne 5 let nazaj ali pa naj 10. Zato, ker je bil to avto zaprt v garaž več kot 15 let, po mojem tudi 20 let. In kad sem ga zapeljal ven, je bil tak res prašen umazanček. Sem pa hljel na števci, jemo 4 ne. 23 tavžen tih jemo, kad sem ga kupil, zdaj pa pa že 25 tavžen. 19. Recimo v prvem letu je bilo treba zamenjati šlajfe, kaj je tako avto tukaj ceta, sedaj ni se več v redu. Drug let je bil forgazer na vrst. Tret let se pravi, no, mislim, da ni bilo nič, kaj posebenega. Letos ima pa ta večko probleme z elektriko in sicer oči. Pisalci, no pisalci so od vsega začetka, ampak jaz se pa dožel nisem vozil in tudi nisem popravljal ali pa bi rekel v domenu cajta, da bi uštimo pisalce. Elektrika, ta luč mi je začela nekaj svetiti, pa ne svetiti, pa skratka pneštra, tako da sem je dal kar van, ker se mi ne dal zdaj ukvarjati. Zdaj sem pa videl, da ja, zjutraj ima malo težave z zbujenjem in luči tako malo tripa je. Ko se vrnem z Vranska, bo treba tudi eden majstru, zato ker jaz pač nimam pojma o tem. In ker sem hotel nazad nekaj popravljati glede luči, ker svetil mi sem dolge oziroma kratki žarometi, mi ne delajo skus. Ker sem spodaj pod volanom probal te žice nekaj premežljati, pa tale hiši malo prestaviti, se je pač pokadil ven. Pač ne hecam se, pokadil se je ven in se mene par minut sem čakal dati zlavko po gasilni aparat, pa pač mohal pošpicat cel fičo. Tako je, problem je, jaz nisem zelo mehanski tip, lahko pravom zamenjam tešno take površinske stvari, kar je pa bil globlje mehanike, pa odijo pamet, to ne zame. Ok, zdaj sem pa prišel do Kalc, kjer smo se dobili še z Vajduci, oni imajo pa res še malo hujš fičko tudi.
No, pa smo prišli na Vransko in ta je že kar lepa množica, lepo število fičkotov. Tu mislim, da še ni vse, da še prihaja, nekaj smo srečali na pot. Wow, kitaha še nisem videl. Prišli jih je res ogromno, iz Hrvaške, Avstrije, Bosne, Slovenije. Pa še kakšna tablica moram peskati sem. Res jih je veliko, no. Za mano je uspešna registracija in kot vidite, vse tu zadi, vse tam zadi, tu so vse fičoti. Je pa tukaj še tudi navadno srečanje oziroma 20 srečanje veteranske avtomoto zveze, SWAMS. Tudi takih je par zanimivih avtov, ampak najprej si pa gledamo fičoti. Tudi taki se najde, ki predela je fičotovna elektrika in tale ima 24 kW. Norci. Ok, zdaj sem lih malo prisluškoval, kaj moramo vse delati. Ob 12. bo povorka oziroma slavnostni sprevod fičkotov. Narediti moramo dva kruha, neprekinjene vožnje in tu bo dokaz za Guinnessovo knjigo rekordov. Številke še ne vem, koliko nas je, ampak vse mislim, da nam bodo povejali. Čez na hitar lahko gledamo še kakšne druge avte, ki je tudi precej modelov. Od ameriških, evropskih. Ma svaš, da riskarčeš, najdeš tukaj. Pa tudi BMW ni tukaj malo. Ta se mi kar da pade, kaj je malo crazy. Kaj pa to za mana? Se ne, da bi lih karkoli favoriziral, ampak prišel je tista znamka, ki je pri meni odzmeri nekaj posebenega, pa najbolj zmeri bo. Zdaj nas čaka tale slavna povorka za Guinnessovo knjigo rekordov. Še zdaj najin kuknes je, tako da upam, da je nam vrata.
to je malo poseben občutek, ko vsi že fičete, pa ta zvok, no, ki ga prepoznaš. Naše povorke je konc, smo prepeljali čez ciljno rampo, če bi lahko temu tako rekli, prijavili se nas je tam okoli 290 fičkotov, 207 pa je bilo tistih, ki je prečkal ciljno črto, oziroma vsaj ta številka so mi povedali in ta številka je tudi tista, ki bo veljala za Guinnessovo knjigo rekordov. Tako da ja, podrli smo rekord, 207 fičkotov na Vranskem, oziroma bilo jih je še nekaj več, ker vsi niso niti štartali, eni so prej šli, ampak ja, taka lepa številka za Slovenijo oziroma, da se združijo iz večjih držav, super. No pa se vidite, za mano, pred mano, še zmirjo ogromen fičkotov, zdaj pa pogledamo še malo drug program, malo se pošetajmo okoli, tako da fajn je bilo. Hvala vsem za ogled, za like, pa dejte naj še naprej spremljati. Oh!